Pozdravljeni, sva Robi in Majda iz Stražgonjce, se pravi iz Štajerskega konca. Moram priznati, da mi je snemanje tega videa povzročalo kar nekaj preglavic. Moje stotinke oziroma minute z gospodom so vsako jutro, takoj ko se zbudim, ko je v hiši še tišina, takrat preberem Božjo besedo za tisti dan in pa izročim dan gospodu. Od letošnjega januarja pa še kasneje preberem odlomek iz knjižice V tvoji navzočnosti. Letos smo bili deležni velike preizkušnje, to je bila Robijeva huda bolezen, ki nas je nekako prizemljila in nam obrnila lestvico vrednot, ter nam pokazala, kako nas ima gospod neizmerno rad, samo potrebno se mu je prepustiti in mu popolnoma zaupati. Vsak dan sem v bolnišnici tudi Robi obrala Božjo besedo, čeprav je bil v umetni komi in so zdravniki rekli, da v bistvu nič kaj ne sliši. Ampak jaz sem nekako verjela v moč Božje besede, zato sem vztrajala. In ko se je Robi zbudil iz kome, sem nekako iz njegove mimike razbrala, da želi, da prvo, ko pridem k njemu, mu preberem Božjo besedo, ker res iz nje črpa moč, da je vztrajal v svoji bolezni. Ko danes takole malo razmišljam, kako sem takrat vse to sploh zmogla, Robijeva bolezen, služba, otroka, se zavem, da brez Božje pomoči, brez vere in pa brez podpore mnogih ljudi tega zagotovo ne bi zmogla. Ja, je bilo kar hudo, no. Od kome do traheostome, aspiracije, akutne odpovedi organov, izjav zdravniku, da bom menda umr, in tak dalje, no, v glavnem. Ampak je potem šlo v bistvu čudežno, nekako zelo hitro v pozitivno. Celo zdravniki so bili presenečeni na tem. Ne. Tu je treba povedati, se moram zahvaliti v bistvu vsem vam, pa tudi ženi, otrokom, Manci in Matijaju, za pomoč. Bili so tudi ena od treh velikih sreč, ki sem jih začutil takrat. To so res ene enormne dimenzije. Prva sreča je bila, ko sem se po skoraj treh tednih zbudil iz kome in sem videl družino, ki je prišla na obisk. To je nepopisljivo. Mislim, da še take sreče nisem doživel v življenju. Niti ob rojstvu otroka, recimo. Druga sreča je bila, ko sem se spomnil v tistem času prividov, prisluhov, dvojnih slik, dvojnega vida. Sem se spomnil stavka, ki ga poznate tudi Dani in Vilma iz Njune, njihove zgodbe, da ta bolezen ni za smrt, ampak je za poveličanje njegovega imena. Takrat sem spoznal, da ne bom umrl. Tretja sreča je bila pa to, ker sem zvedel, da ste mi dali na obmazilenju našega župnika na obblazino podobico Marije. Jaz sem potem nosil od razno raznih preizkušenj, pregledov, bolečih, aspiracij, vedno v roki kot neki mali otrok svojo najljubšo igračko. Sva pa tudi voditeljski par in se spomnim, da sem pred to boleznijo Danijo povedal milijon razlogov, zakaj mi dva ne bi bila voditeljski par, zakaj nismo primerni, zakaj jaz nisem primerni, zakaj nismo dovolj dobra. Tako smo se položili, v bistvu vsi skupaj smejali, ampak potem po tej bolezni pa sem se nekako odločil, žena je bila prej že za, ampak jaz pa ne, ne. Potem sem se pa tudi jaz odločil, da pa bi nekako vrnila vseeno nekaj Bogu, ne. Pa tudi vam, ki nas zdaj poslušate, in naši zakonski skupini, in sem po internetu naročil rdečo torbo, v katero paše skripta in Biblija, in jo zdaj nosim na te
sestanke. Podpisali smo pogodbo za nedoločen čas, vsi člani zadružne skupine, pa gospod župnik, režiser te zgodbe pa je tudi vsem znan, to pa je gospod, ki me tudi bistvo rešil. Ne. Na vaše molitve, jaz ne žal, vi ste molili, Bog je pa svoje naredil, tako da deluje. Hvala še enkrat vsem, lep pozdrav. Tu pa je moja torba, najna torba. Pa Biblija.